sestava, sintetični organizmi, je delo Maše Jazbec, ki je celostna instalacija, narejena prav za ta prostor nekdanje samostanske cerkve, tako kot večina pravzaprav projektov, ki se odvijajo v tem prostoru. Maša Jazbec je kot umetnica ne, in kot v bistvu strokovnjakinja iz področja robotike, pač to svoje zanimanje vnaša ne, v umetniška dela in ta razstava se pravzaprav nekako ukvarja s tem odnosom med človekom in robotom. Dejstvo je, da v bistvu se robot kot takšen, kot ideja, ne, najprej pojavi v znanstveno-fantastični literaturi in potem v filmu in šele potem, tako kot mnoge stvari v življenju, ne, postane stvar, ki se jo da izdelati. Ne. In Maša Jazbec se pravzaprav ne ukvarja tu s tehničnim aspektom robotike, ne, kako robota izdelati. Ne. Ne nazadnje je to ena zelo, zelo kompleksna stvar, interdisciplinarna stvar, ki zahteva veliko ekipo, veliko denarja in veliko znanja, ampak se ukvarja pravzaprav z idejo robota. Skratka, kaj robot pomeni v nekem družbenem smislu, kaj pomeni v kulturnem umetniškem smislu, v 20. stoletju in v 21. stoletju. Ne? In ta instalacija, sintetični organizmi, pravzaprav nekako prikazuje to, ta prehod pravzaprav človeka od organskega k sintetičnemu, ker v bistvu smo ljudje ne, zaradi, iz različnih razlogov, ampak predvsem zaradi v bistvu, kakovosti našega življenja, se poslužujemo mnogih pripomočkov, tudi sintetičnih, ki postajajo del nas, ki postajajo naši podaljški in nam v bistvu pomagajo živeti. Tako da se Maša Jazbec na eni strani sprašuje, kakšen je naš odnos do robotov, po drugi strani se hoče pa obrniti prizmo in se vprašati, kakšen je odnos robotov do nas. Ne? In zdaj, če se vrnem malo na to znanstveno-fantastično literaturo in film, ljudje imamo navado, da robotom in nasplošno strojom pripisujemo človeške lastnosti. Ne? Zelo v bistvu gre za neko identifikacijo. Ne? Tako da v filmih in v literaturi se roboti pogosto pojavljajo kot zlobni, kot tisti, ki hoče prevzeti oblast, kot ambiciozni, častihlepni, skratka vse to, kar so v bistvu človekove lastnosti. Ne, in Maša Jazbec to na nek način obrača ne, in se v bistvu sprašuje, zakaj ljudje te svoje lastnosti pravzaprav apliciramo na robote. Ne. In po drugi strani, kaj si roboti pravzaprav mislijo o nas, ki smo jih naredili, če si lahko sploh kaj mislijo. Ne. To je zdaj neka osnovna premisa, ne, ki jo je postavila v prostor na način ne, zelo, zelo kiparske inštalacije. Ne. Skratka, ne gre za robote, gre samo za idejo robotov, ki v bistvu so postavljeni v tem prostoru ne, samostanske cerkve. Ideja sama je, ne, da ti roboti delujejo kot da plavajo v tej neki tekočini, ne, pravzaprav, ja, kot v maternici. In v bistvu to je ravno ta ideja, ne, mešanja tega sintetičnega in organskega, ne, robot, humanoidni robot, ne, humanoidni roboti so relativno redki, pravzaprav še vedno v vsakdanjem življenju, ampak humanoidni robot pravzaprav nekako se gradi ne, po človeški podobi ne, in to rojevanje ne, nekako ponazarja pravzaprav ta neizbežen tehnološki napredek, ker z umetno inteligenco, z vsemi pač nekimi novimi dognanji, ne, seveda bojo tudi te stroji, roboti ne, postali vedno, vedno bolj optimizirani. Vprašanje pa je, ne, a bojo postali v bistvu isti nam, ne, a bojo imeli to zmožnost in čustvovanja in še česa drugega, kar ljudje imamo. Ne. Zdaj, vprašanje je, odgovore no, na ta vprašanje doskrat ponuja že spet sama literatura in film, ne, znanstvena fantastika in recimo Maša Jazbec je tukaj kar veliko
referirala, ne, na ta kultni film Blade Runner, zdaj star 40 let, kjer so v bistvu roboti postavljeni v vlogo tistih drugih. Ne. Čeprav po vsej fizionomiji, lastnostih so enaki ljudem. Ne. Pravzaprav jih je nemogoče razločiti, ampak so namenjeni suženskemu delu. Ne. In tle, spet, mislim, da ta razstava pravzaprav postavlja večje ogledalo ljudem. Ne. V bistvu se bolj sprašuje o tem, kako ljudje funkcioniramo, kot o tem, kako roboti delujejo in kako jih izdelujemo. Ne. Ja, zdaj kot osrednji del razstave je seveda ta instalacija 12 teh humanoidnih robotov oziroma kipov humanoidnih robotov. Poleg tega je pa seveda dodala še nekaj elementov. Ne. To so recimo ekrani, ki prikazujejo pravzaprav, kaj lahko danes, ne, čeprav je na začetku svojega razvoja, naredi umetna inteligenca. Ne, in, recimo Maša Jazbec animira, ne, to svojo podobo, fotografijo v gibanje. Ne, skratka, fotografija s pomočjo umetne inteligence postane gibljiva slika. Na drugi strani, ne, spet na ekranu, ona prikazuje oči, ki nas neprestano gledajo. Ne, in oči so pravzaprav ta organ v človeškem telesu, ki tako nekako že pregovorno, ne, največ pove o nas. In ona nekako hoče s temi očmi, ki nas opazujejo, ne, ponazarjati ta povratni pogled robota. Mi ne vemo, ko nas robot gleda, humanoidni robot gleda, mi ne vemo, kaj on misli, kaj on vidi in kaj on misli o nas. Bi pa želeli to vedeti. Ne. Tudi pomemben, ne, še en element razstave pa je fotografska serija, narejena v tehniki polaroida, kjer pa je Maša Jazbec dokumentirala svojo interakcijo z robotom, ki je nastala v laboratoriju profesorja Ishigure, skratka človeka, ki je neke vrste pionir, ne, v tej humanoidni robotiki in je že tam okrog leta 2008, mislim, da ustvaril pravzaprav robota po svoji podobi. Skratka, identičen je robot njemu in Maša Jazbec je imela to priložnost, ne, da je v laboratoriju pravzaprav šla v neko interakcijo s tem robotom, ki je bil do te mire optimiziran, da se je dal z njim pogovarjati. Ne. Ta robot je seveda bil potem v tistem času večkrat na turneji, ne, mislim, da leta 2009 tudi v muzeju Ars Electronica in na festivalu, kjer so v bistvu imeli ljudje možnost te neke dejanske interakcije, pogovora. Ne. Seveda je zdaj vprašanje, a ta robot v bistvu že tako optimiziran, da je nam enak, da lahko z njim v bistvu neko normalno medčloveško interakcijo upeljemo, verjetno še ne, ampak kaj je ona v bistvu s to fotografsko serijo naredila, je dejansko popisala neke svoje vtise. Ne. Na eni strani gre seveda za fascinacijo, ne, tega, kaj pravzaprav tehnologija in človeško znanje, akumulirano znanje zmore. Ne. Na drugi strani gre za pravzaprav refleksijo, ne, spet našega odnosa do tega nečesa, kar ne moramo čisto točno definirati. Ne. In od spodi je seveda pripisala ene take zelo poetične sestavke, ne, ki so deloma pravzaprav citati iz razno raznih, spet znanstveno-fantastičnih knjig ali pa filmov, recimo, mislim, da je več citatov iz te animacije Ghost in a Shell in tako naprej. Ne. Skratka, gre za neko to celostno dojemanje, ne, tega, kaj smo in kam gremo. Ne. In dejstvo je, ne, da v bistvu robotov bo v našem življenju vedno več. In da bomo tudi mi, ljudje, ne, verjetno postajali vedno bolj robotski, vedno bolj sintetični, sploh, če bo ta tendenca, ne, da si želimo živeti boljše in dlje, še vedno obstajala. Ne. In pač mislim, da smo v samem organskem smislu, ne, smo prišli do nekega limita tega, kaj lahko človeško telo naredi. Zaradi tega danes, recimo, ne, lahko mirne duše si zamenjamo koleno ali pa kolk, ne, verjetno bom pa, ali pa kjer organ, ne.
to, kar mogoče pred 50 ali pa 100 leti še ni bilo mogoče. Ne? In v bistvu prihodnost ne, tega, bom rekel, dolgoživosti, ne, ki je mogoče ena poglavitnih želja ne, cele človeške vrste, je ravno v, bom rekel, združevanju sintetičnih in organskih materialov.